Festival As. Festival, ki je ime dobil po očetu saksofona Adolfu Saksu, se je že tretjič vrnil na Bled. V sklopu festivala se je v treh dneh zvrstilo kar 7 koncertov, na katerih smo slišali raznovrstno glasbo za vse okuse. Festival so otvorili s koncertom pihalnega orkestra Logatec, solisti in saksofonisti ter mladimi glasbeniki iz lokalnega okolja iz pihalnega orkestra Glasbena šola Radovljica. In kakšna so bila pričakovanja in občutki nastopajočih pred in po koncertu? Ja, glede na program, ki ga bomo izvajali, se mi zdi, da bo zelo zanimiv in je kar neko navdušenje oziroma veliko pričakovanj, da bo fajn uspelo. Danes mi je bilo zelo všeč, ker je malo manj ljudi, ni toliko živčnosti pač. Pa všeč mi je, da se lahko tek starejših, ki zdaj nastopajo, kaj naučimo, ker so res dobri. In mi je to bilo zelo všeč, ker smo si kar dobro zaigrali. Nikoli še nisem imel solota, nekako solo, tako da je bil to en dober občutek. Ful se mi zdi fajn, da smo bili, da pač zdaj igrajo še en orkester, pa ki igrajo pač, ker pač igram v slovenskem orkestru saksofonov, se lahko pač zdaj igrajo, ena tudi oni, ki jih jaz poznam in se lahko ful od njih naučim. Festival As privablja na svoj oder vrhunske glasbenike, velik poudarek pa je tudi na mladih. Mi pa poleg te vrhunskosti, bom rekel, tudi spodbujamo mlade in jim dajemo priložnost, da že od rosnih let nekako lahko nastopajo in se preizkušajo. Pogosto tudi na istem koncertu s svojim vzornikom. Čez dan so potekale tudi delavnice in mojsterski tečaji za učence, dijake in študente, ki so jih vodili priznani domači in tuji predavatelji. Ko govorimo o številkah mladih, je približno 150 aktivnih nastopajočih in pa, bom rekel, 80 tudi aktivno sodelujočih na delavnicah, seminarjih in pa mojsterskih tečajih, ki jih tudi preko dneva festival ponuja in tudi omogočamo to mladim, da dobijo kakšno novo izkušnjo ali pa da preizkusijo svoje znanje tudi pri svojem vzorniku, tako rekoč. Sobota je bila posvečena saksofonistom iz Avstrije. Predstavila sta se dva mladinska saksofonska orkestra iz Avstrije ter saksofonski ansambl Graške univerze, katerega je vodil profesor Gerald Preinfalk. Z osrednjim gostom Filip Geis iz Francije sta imela tudi svoj jazz session. Nedelja je bila tradicionalno namenjena nastopom slovenskih glasbenikov, ki so poskrbeli za zaključek celotnega dogodka s koncertom saksofonskega orkestra mladih slovenskih glasbenikov SOS Junior, v katerem je 36 članov iz 15 glasbenih šol iz vse Slovenije. Festival As je pravi As.